sem Katja Korin Miklavec. Svoje otroštvo in mladost sem posvetila smučanju. Po končani karieri sem uspešno zaključila tudi študij. Svoj prosti čas in vse proste urice najraje preživljam v krogu svoje družine. Moža Romana in hčerama Gajo in Kjaro. V preteklosti sem že uspešno zastopala in predstavljala Slovenijo v Evropi. Zdaj mi je šport mi je dal temelje. Študij mi je postavil, mi je dal znanje. Z 10-letnimi poslovnimi izkušnjami v podjetništvu pa sem dobila potrebne izkušnje. Zato je čas, da ponovno predstavljam in zastopam Slovenijo v Evropi.